Tudi letos je v Cankarjevem domu potekal festival za tretje življenjsko obdobje, ki ga organizirajo družba ProEvent, Mestna zveza upokojencev Ljubljana in Ministrstvo za solidarno prihodnost. Že uvodne besede Vlaste Nussdorfer: smo najstarejši, kot smo kadarkoli bili, a tudi najmlajši, kot bomo kadarkoli v prihodnosti. Opomnijo, da starost ni le ovira, temveč tudi priložnost. Izjemno paleto priložnosti lahko najdete prav na festivalu za tretje življenjsko obdobje. Jaz sem si dovolil danes v svojem krajšem pozdravnem nagovoru na otvoritveni slovesnosti festivala uporabiti, citirati misel znanega francoskega intelektualca, filozofa in tako naprej, Jean-Jacques Rousseauja. Modrosti se učimo v mladosti, ampak uresničujemo jo v zrelejših, starejših letih. 23. festival za tretje življenjsko obdobje letos pa zapravo obeležuje svojo 25. obletnico. In v tem obdobju se je festival razvil v to vrstno največjo prireditev ali festival v Evropi, v Sloveniji pa sploh. Tudi letos je svojevrsten kulturni maraton. V vseh treh dneh na dveh odrih se bo eno za drugim zvrstilo 2000 nastopajočih, nekaj deset različnih kulturnih skupin iz cele Slovenije. Drugič sodeluje 3000 ljudi, nekaj deset in njih razstavljalcev. Ampak še bolj pomembno je, da smo tudi letos uspeli pritegniti v izvedbo različnih izobraževalnih programov in 12 okroglih miz nekaj deset predstavnikov nevladnih organizacij, ne samo upokojenskih, tudi drugih, strokovnih organizacij, znanstvenih organizacij in tudi številnih ministrstev. Na festivalu so sodelovali Ministrstvo za solidarno prihodnost, Ministrstvo za turizem in šport, Ministrstvo za zdravje, Ministrstvo za digitalno preobrazbo, Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj ter Ministrstvo za kulturo. Na letošnji, torej na današnji otvoritvi, je na primer bilo fizično prisotnih 5 ministrov, mnogo državnih sekretarjev, predstojniki številnih za starejše in mlajše, ali za manj mlade in mlajše, mnogo njih, ki so še kako pomembni za vse nas, kot na primer Zveza upokojencev Slovenije, potem SPIS. Poleg številnih društev, organizacij in kulturnih ustvarjalcev iz 50 različnih slovenskih krajev in tujine je na festivalu sodelovala tudi Zveza društev gluhih in naglušnih. Obiskovalce so najbolj zanimale teme o tinitusu, naglušnosti in tudi gluhoti. Festival poleg druženja, vzpodbujanja zdravega in dejavnega staranja ter kulturnega udejstvovanja posebej spodbuja tudi medgeneracijsko sodelovanje pod geslom Vsi smo ena generacija. Ali rdeča nit je razpravljati o problematiki, ki še posebej zadeva starejše. Razpravljati o problematiki in temah, ki so pomembne za krepitev medgeneracijskega sodelovanja, povezovanja in sožitja, ker smo soodvisni, starejši ali mlajši. Čeprav je starejših skoraj petina slovenskega prebivalstva, so v pomembne dialoge, ki odločajo prihodnosti nas vseh, le redko vključeni. Zato je še toliko bolj pomembna poslanica ministra Simona Maljevca ob Mednarodnem dnevu starejših, v kateri je napovedal zelo pomembne spremembe v zakonu o dolgotrajni oskrbi. Po novem bodo oskrbovalci družinskega člana lahko tudi upokojenci. Povečala se bodo sredstva za gradnjo domov za starejše
Z novim letom pa bodo višje tudi najnižje plače zaposlenih v oskrbi.